Delali bomo štirice in vedno bomo začeli plesti na sredi. Torej, najprej primem sredinska dva cvirna in naredim vozu. To pomeni dve štirici. Ena štirica ima trebušček proti desni strani. Pa zategnem. Druga pa ima trebušček proti levi strani. In zategnem. Sedaj ločim desne cvirne od levih. Najprej bom pletla z levimi cvirni. Torej, sredinskim bom delala vozle na vsakem naslednjem cvirnu. In sicer tako, da delam štirice, ki imajo trebušček v levo. Torej, pletem proti levi in delam trebuščke v levo. Tako. Ena. Dva. Pa naslednji cviren. Ena. Dva. Pa še zadnji cviren. Ena. In dva. Tako. Zamenjam. Vzamem leve cvirne, sedaj pustim v miru in vzamem cvirne na desni. Ker bom pletla proti desni strani, delam trebuščke proti desni. Torej, trebušček na desno in skozi, pa zategnem. Trebušček na desno, skozi in zategnem. In vzamem naslednji cviren. Trebušček v desno, ena in še ena. Pa še zadnji cviren na desni, trebušček še vedno v desno, ena in dva. Sedaj imam sredinske cvirne na čisto zunanji strani na obeh straneh. In na sredini imam zelen cviren. Sedaj začnem spet na sredi. Vzamem sredinska dva cvirna in naredim štirico v desno s trebuščkom in štirico v levo s trebuščkom. Tako. Vzamem cvirne, ki so na levi in desne si premaknem stran. Pletem sredinskim še vedno. In trebuščke od štiric, ker pletem v levo, delam v levo. Levo trebušček in skozi. Ena, pa drugi. Dva. Vzamem naslednji cviren in delam trebuščke še vedno v levo. Ena. Nič hudega, če se bo v začetku zapletlo. Dva, pa še z zadnjim, ena in dva. Tako in vzamem, pustim zdaj cvirne na levi in vzamem cvirne na desni. In pletem s trebuščki štiric proti desni. Ena, dva, pa naslednji cviren, ena,
še zadnji cviren. Ena. In dva. Tako. In tako nadaljujem naprej. Vedno iz sredine proti levi in proti desni. Pa trebuščki štiric proti levi, ko gremo v levo, in proti desni, ko gremo v desno. Ko ste zadovoljni z dolžino vaše zapestnice, naredite, združite vse cvirne in naredite vozel. Cvirne razdelite na dva dela. Iz vsakega dela bomo naredili eno kitko. Tako. Ki je dolga približno tako kot začetna. Ko kitke spletemo, naredimo na koncu dva vozla in s tem je naša zapestnica končana. Lahko jo snamemo. Evo. Tako. Viden je vzorec puščice. Zapestnico se zaveže tako, da eno izmed kitk damo skozi začetno zanko. Zapestnico damo na roko. In jo na to zavežemo v penteljco in zapestnica bo. Sedaj ste pa na vrsti vi. Veliko veselja pri pletenju.